Jaz sem prav vesel, ko vidim tako mešano publiko danes tukaj in jaz o fantom ne bi razlagal, kaj je vloga inženirja strojništva v 21. stoletju, pač pa bi mogoče vam dekletom povedal, da strojništvo je zdaj nekaj povsem drugega, kot je bilo včasih. Strojni inženiri se najdejo v farmaciji, se najdejo v medicini, se najdejo v zelo različnih poklicih, kjer pač ti naši diplomanti želijo videti rezultate svojega dela, kjer uživajo pri tem, ko se nekaj dogaja, kar so oni zasnovali. In to je zdaj moje sporočilo za vas, da boste videli, da je strojništvo nekaj popolnoma drugega, kar so bili stereotipi še izpred nekaj parih let nazaj. Inženir strojništva je strokovnjak, ki na svojem strokovnem področju prepozna potrebe trga, ter poskrbi za idejno rešitev in izvedbo izdelka ali storitve. To pa so pomembni temelj uspešnih in prodornih podjetij, ki nastopajo globalno z izdelki z visoko dodano vrednostjo. Tako, zdaj sem prišla v laserski laboratorij. Zakaj laserji na strojni fakulteti? Zato, ker pri razvoju novih izdelkov, ki postajajo vedno bolj kompleksni, potrebujemo tudi nove, moderne, izdelovalne in kontrolne tehnologije in tu je laser idealno orodje. Tu smo pa prišli v naš najmlajši pa najmanjši laboratorij, ki se ukvarja z poklicom, ki postaja vedno bolj atraktiven. Namreč vedno več se rabi in piloto in osebja, ki skrbi za varno letenje na tleh. To je pa zdaj računalniška učilnica, ki pravimo laboratorij za vrednotenje konstrukcije. Kaj je to? Slovenija je zelo močno vpeta v evropsko avtomobilsko proizvodno in mi smo na večjih segmentih njihov razvojni partner, tako da zdaj boš videla, kako se vozilo obravnava pri vožnji v dinamičnih obremenitvah. Vsi mehanski sklopi, ki so bili obrani iz Peugeota, so bili zmodelirani in potem ustavljeni v program za 3D modeliranje. Kaj to pomeni? Mi smo mogli imeti prej vse kose nekje nabrane, da smo jih tako začeli nalagati in sestavljati sam avto in potem okoli tega nosilno konstrukcijo. To, kar imate zdaj vi na vaših računalnikih, ki si lahko pogledate, kakšen kos, kako malo zavrtite, da boste videli, kaj je. Vsak v bistvu ima gor en kos, ki je tudi ugrajen potem v tale avto. Tako, zdaj sva šla malo čez fakulteto, pokazali smo vam nekaj laboratorijev in tako ste dobili en občutek, kaj sploh moderno strojništvo je. Potem, ko boste diplomirali,
boste imeli veliko možnosti najti službo pri nas ali v tujini. Tako, srečno in vidiva se na podelitvi diplom. Pridem. Fino, hvala.